Danes ste ustanovili slovensko-indijski poslovni klub. Kaj so nameni in cilji tega kluba? Nameni kluba so predvsem, da znanja pa izkušnje podjetij, ki že poslujejo v Indiji, prenesemo na vsa ostala podjetja, ki imajo namen tam poslovati. Hkrati pa želimo v Indiji, kot tako velikem trgu, Slovenija je pa relativno majhna, ampak želimo nastopati organizirano, da bi nastopali panožno, da bi prihajale podjetja, ki so organizirana skupaj na skupinske sejemske nastope in tu si pričakujemo, da bi bilo toliko več lahko odziv in toliko boljše rezultati. Kaj bi vi kot uspešno slovensko podjetje svetovali podjetnikom, ki se podajajo na ta trg? Kaj svetovati? Predvsem, kot vsak podjetnik ve, da mora sedeti istočasno na dveh, treh stolih. Pomeni, poleg evropskega trga potrebuješ mogoče še ruskega, še indijskega. Za indijski trg, na razliko od ostalih, je treba imeti ogromno potrpljenja, vlagati noter in rezultati niso hitri, ampak rezultati pridejo za časom, čez leto, dve ali tri. Da v večini primerov smo mogoče nestrpni, pričakujemo pogodbo čez 5-6 mesecev, ampak indijski trg z vso konkurenco, ki je tam prisotna, je zelo zahteven in za njega resnično si mora več čas. Ja, naše podjetje Eti iz Lake že več kot 15 let posluje v Indiji in sicer predvsem na področju prodaje tehnologije, opreme in know-howa. Videli smo, da je pravzaprav to edina možnost za uspeh na našem področju in tako smo tudi v letošnjem letu sklenili novo pogodbo s partnerjem, ki je pripravljen vlagati v lokalno proizvodnjo, mi pa smo mu prodali tehnologijo, know-how in opremo.